Razširjena slovenska planinska pot, 7. del, gremo do Jelenovega Studenca oziroma do Koče blizu, pa mogoče še malo višje. Tako pa je v Kočevju, iz centra mesta na urejeno brezplačno parkirišče in v gozd vse v 10 minutah. Tukaj se dviga Stojna. To je visokokraška planota, ki je poraščena z gozdovi jelke in bukve in je dom medveda, risa, volka, sove kozače in alpskega kozlička. Stojna je polna jam. Najbolj znana je ledena jama, ki je globoka več kot 100 metrov, v njej pa najdemo sneg in led preko celega leta. Je ena redkih ledenih jam pod 1000 metrov nadmorske višine. Potem sta tukaj še jama treh bratov in Eleanorina jama, v katere se lahko spustimo samo v spremstvu jamarjev. Na Stojni se 5 vrhov dviga nad 1000 metrov nadmorske višine. Danes vam razkažem mestni vrh s 1034 metri, potem pa so tu še slovenski vrh, ledenik ter požgani in suhi hrib. Koča pri Jelenovem Studencu je bila nekoč zavetišče gozdnih delavcev, leta 1952 pa so jo prevzeli planinci iz Kočevja, jo malo popravili in uredili. Danes je ena najbolj priljubljenih točk na Kočevskem. Odprta je od petka popoldne do nedelje zvečer, ima pa tudi spalne prostore. Tukaj se stikata velika in mala kočevska pot, ki pa sta del več kot 130 km dolge kočevske transverzale. Zdaj sem pri Jelenovem Studencu. Tukaj je nekoč veljalo, da voda nikoli ne presahne, tudi v najbolj vročih poletnih dnevih. Zdaj pa vam tega nažalost ne morem pokazati, ker je studenec zaprt. Namreč zadnje analize vode so pokazale, da voda ni pitna, zato so mogli zapreti. Prosim pa, ne znašajte se nad oskrbnikom koče, ki nima nič s tem. Ni njegov studenec in ni njegova odločba, da mora to biti zaprto. Okay? Pa grem tu, pa gor po risovi poti, pa tja na mestni vrh, pa nazaj do izhodišča. Mestni vrh na 1034 metrih kraljuje nad Kočevjem, sicer ni najvišji vrh Pogorja, je pa zaradi bližine Koče najbolj priljubljen. Ker je poraščen, si dušo in oči nahranimo na razgledni ploščadi, do vrha pa je potem potrebno premagati še nekaj metrov. Pa smo spet tam. Razgled na Kočevje. Tu je Rudniško jezero, sicer pa parkirišče ravno za to krošnjo.
Piše sicer, da je v lepem vremenu razgled od Triglava pa do Gorjancev. Kaj da imamo zaraščen, odkar je ta podatek. Jaz sem zate, ti si zame in računaš vedno name lahko. Kako je lepo. Mojo zgodbo ti zdaj pišeš na nebo mi, zvezde rišeš vrhov. Kako je lepo. Sva kometa, ki sta zažarila, med utrinke druge priletela. Vsaki želji si bom tebe le želil. Sva kometa, ki sta zažarila, v objemu bova dogorela. V življenju sem s tabo poletel. Zdaj pa sem res na mestnem vrhu na 1034 metrov. Prej bila sem naslednja točka. Ko podvomiš, daj v sebe, jaz bom tukaj zraven tebe, veš to. Kako je lepo. Sva kometa, ki sta zažarela, med utrinke druge priletela. Koča je gor. Ne vem pa kaj je tam, če je tam ledena jama. Friedrichstein je tam. Na Stojni je še nekaj zanimivih lokacij, na primer grad Friedrichstein, Livoldski vrh, pragost Strmec in jame, ki pa naj ostanejo za naslednjič. Če bi svetloba malo počasneje potovala, pa bi prej, ko sem mahala, pa bi zdaj videla.